Če je tole recimo gladina morja v Piranu, kako visoko bo leta 2100? Več ocen obstaja. Ne? Če bomo nehali z izpusti toplogrednih plinov, če se bomo začeli bolj uvidevno obnašati do narave, potem nekje do tukile. Pa že morava malo brado dvigniti skoraj. Morava, ja. Nekih 30 cm. Če bomo pa nadaljevali tako, kot smo doslej, potem pa en meter. Vsaj en meter. V bistvu ne, da nama voda v grlo teče pod vodo sva leta 2100. Pod vodo sva, ja. S tem, da polovica napovedi je višjih od en meter, če se bomo obnašali tako, kot se do zdaj. Zdravo, banda. Apokalipsa pomeni grozljivo opisovanje konca sveta in ker je zaenkrat naš svet še Zemlja in kaže, da bo tudi ostal, je prav, da se pogovorimo o tem, kaj delamo s planetom. In zato je danes z nami dr. Matjaž Ličar z Nacionalnega inštituta za biologijo. Zdravo. Živo. Kako delamo kaj Zemljo? Ja, delamo zelo slabo. Bi pa upozoril na to, da apokalipsa se ne bo dogajala toliko Zemlji kot nam. Ne? Ljudem. Preživeli bomo, Zemlja bo preživela. Ampak ni pa nujno, da bomo lahko tako živeli kot do zdaj. Omenila sva že dvigovanje nivoja morja, ampak zakaj se morje sploh dviga? Najpomembnejši razlog trenutno v prihodnosti bojo taljenja velikih lednih mas na Grenlandiji pa na Antarktiki. Nekaj pa tudi segrevanje vode, ne, zaradi globalnega segrevanja. Ampak ne dviguje se pa povsod enako. Na nekaterih predelih se znižuje gladina, pri nas recimo se dviga. Ja, zdaj globina vode na neki določeni točki je odvisna od mnogih dejavnikov. Med njimi je tudi recimo tektonika, prerazporeditve lednih vodnih mas in tako naprej. Tako da je čist možno, da od tam, kjer led izgine, se voda potem, se recimo teren lokalno dvigne. A ne? In je morje tam dejansko plitkejše. Ampak globalno pa taljenje ledenikov pomeni več vode v oceane in višjo gladino. Vedno večja je tudi frekvenca poplav. Že ko smo prej omenjala ta scenarij, 30 cm, bomo imeli 20-krat večje trajanje poplav, približno. Mogoče 15-krat, mogoče 30-krat, ampak ne 5-krat, 20-krat. V primeru, da bi pa narasla gladina morja za en meter v Piranu, pa pomeni, da bi bil Piran praktično poplavljen z vsako visoko plimo, recimo. Tolk časa, kot se te spremembe generirajo, ne, tolk časa ali pa še bistveno dlje bojo tudi trajale. Tako da tudi, če mi zdaj začnemo reševati to težavo, bomo rabili spet 100 let, da se bo kaj premaknili, zato je treba začeti takoj. Čeprav nam ni evidentno, da se karkoli dogaja. Prej si je omenil segrevanje vode, ne? Zdaj, če recimo jaz sem zmrzljivka, pa bi pa lahko rekli na en tak izprijeno, humoren način, da je to fajn za vse zmrzljivce, ampak definitivno to ni fajn za ekosistem. Ne, to zelo ni fajn za ekosistem, ampak spet, ekosistemi se prilagajajo, ko se pa ne morejo več prilagajati, pa vrste ali migrirajo ali pa izumrejo. Je pa zelo težko oceniti, kaj to pomeni za človeka, ne? Posledice. Za temperature zraka na območju Slovenije so ene take konzervativne napovedi, ne? Ali pa tiste najbolj nežne, da bi se naj do 2100 temperatura dvignila za 2 stopinji. Kaj pa za morje? Za morje lahko recimo z gotovostjo govorimo ravno tako o segrevanju v zadnjih 20 letih. Satelitske meritve za severni Jadran kažejo, da se je v povprečju recimo temperatura dvignila v zadnjih 20 letih za približno stopinjo do stopinjo pa pol. Pri čemer je treba imeti v mislih tudi to, da je severni Jadran bolj izpostavljen podnebnim spremembam, zato ker je zelo plitko morje in se vsi te okoljski stresi bolj poznajo, kot recimo na centralnem Pacifiku. A pa pomeni tudi za volumen vode segrevanja kaj, ali to pa ne? Del naraščanja gladine je ravno zato, ker se globalno oceani segrevajo in zaradi tega se razširjajo, se razpnejo, a ne? In gladina morja zraste. Šel je članek, pod katerega je podpisanih 11.000 znanstvenikov, ki opozarja na to, da se ne dogajajo podnebne spremembe, ampak podnebna katastrofa. Kje smo? Na velik nivojih je podnebna katastrofa. Je pa res, da seveda nekdo v Ljubljani ali pa nekdo v Sloveniji tega zaenkrat še ne čuti, ampak s podnebnimi spremembami so povezani ekstremni dogodki, ki imajo zelo otipljive posledice. Ne? In če so bolj pogosti, pomeni to recimo več smrti, nezmožnost življenja ob obali. Dvig gladine morja pomeni razselitev 100 milijonov ljudi. Ne? V tem smislu je to recimo eksodus, ki ga nismo do zdaj še videli, verjetno, ki bo sprožen samo s tem, da se gladina morja dvigne. Ne? Velika področja planeta bojo postala obaljna, ne bojo postala pač težka za živeti. Ampak kako lahko potem mi kaj naredimo za to, da bi se na nek način posledice podnebnih sprememb ustavile ali pa da bi jih mogoče zmanjšali? Mislim, se vem, da rabimo neko globalno politiko, a kot nek samostojni akter lahko sploh kaj prispevamo?
Lahko, ampak mislim, temeljna rešitev bo morala biti neka rešitev, ki bo res globalna. Skratka, zakonodaja se bo mogla spremeniti, mogoče kako živimo. A ne? Vsak posameznik ima nek svoj oglični odtis, ki je odvisen od tega, kako živi. Ampak če bi moral začeti pri recimo najpomembnejših prispevkih, a ne, našega ogličnega odtisa, je to recimo mesna dieta pa leti, a ne, z avioni. Zakaj moram jaz imeti skozi eno slabo vest za ta planet, pa ne, da mi je vse eno, ne? Vse se kot človek vse potrudiš, da nekako optimalno stvari narediš, se vozim z vlakom, ne uporabljam slamec in neke stvari, ampak imeti cel svet na svojih ramenih kot en posameznik je pa težko. Mislim, je težko in tudi mislim, da je neproduktivno, zato ker glavnina težav seveda ne izvira samo iz zdaj družin, ki jejo iz plastičnih krožnikov. Ne. Težave so v enormnem ogličnem odtisu, ki je povezan z industrializacijo, z gospodarstvom, z vojsko. Ne. Ameriška vojska ima ogromen oglični odtis in tako naprej. Ne. Zdaj, čisto vseh težav ne moramo vzeti na svoje ramena. Lahko recimo pomembno prispevamo, ni pa to zdaj ključno. Ne. Ključne bojo neke globalni dogovori, globalne politike, mogoče obdavčenje ogličnih izpustov in tako naprej. Ampak zadnji podnebni sporazum, ne, je Trump od njega odstopil, tako da imamo malo neke slabe napovedi kot znanstvenika. Kako se ti počutiš ob tem, ko opozarjate na stvari, ko imate dokaze, študije izhajajo? Znanstveniki seveda opozarjamo na to vprašanje, znanstveniki verjamemo, da so naše ocene prihodnih scenarijev relevantne, skratka, da znamo oceniti, v kakšnih okvirih se bo gibalo stanje planeta. A ne? Seveda je do neke mere frustrirajoče, je pa to nekak nesoočenje, nezmožnost soočenja z znanstvenimi napovedmi, je pa nek širši del problema. Tako da jaz ne bi tle niti rekel, da je znanost tista, da so znanstveniki tisti, ki mogoče narobe komunicirajo, ali pa da je problem na ravni znanosti. Mislim, da je problem na ravni družbe in je mogoče bistveno globlji problem. No? To ni problem, ki je znanstvene narave, to je problem, ki je družbeno-politične narave. Ne, se jaz nisem hotla implicirati, da znanstveniki nekaj narobe počnete, da je vaš PR slab ali tako podobnega. Ja, razumem, nisem ampak, tega. Ampak preprosto se mi zdi, v medijih zadnje čase, mogoče pač res pred leti je še bila več tega diskursa za, proti, a se res dogajajo podnebne spremembe. Zdaj pa je že Guardian je uvedel podnebna katastrofa, ne? Ne govori več o podnebnih spremembah, ampak še vse eno smo na neki ravni neke družbene skepse ali pa zanikanja, zaradi tega, ker se to bo enkrat, ne vem, 2100, ki mene več ne bo. Ne? Najprej, ni res, da bo 2100, to se že dogaja. Kot drugo je pa po svoje tudi razumljivo, a ne, da ljudje mogoče napovedi ne jemljajo to kresno, zato ker ima klima na planetu se počasi spreminja, ampak hkrati ima pa zelo veliko inercijo. Ne. Klimo si lahko predstavljate kot vlak. A ne. Lahko gre zelo počasi, ampak je težko ustaviti. A ne. Tako da ni povsem očitno, recimo ljudem, da je treba ta opozorila imati resno. Zato, ker dejansko na vsakodnevni ravni mogoče ni toliko evidentno, kaj se dogaja. Ampak krati, če gledamo samo slovensko morje, recimo Koper, je v zadnjih 20 letih morje narašča s 5 mm na leto, srednja gladina morja, medtem ko prej 50 let ni. A ne? Razmišljajo različni znanstveniki o bioinženiringu, korale zaradi segrevanja, ker se razbarvajo in odmirajo, da bi lahko špricali oblake s to morsko vodo in bi pač potem na nek način hladili, da bi pod arktični led dali neko betonsko ploščo in bi tem zmanjšali taljenje ledu. Ampak včasih se mi zdi, da so mogoče to neke rešitve zaradi tega, ker se nočemo odreči ugodju našega življenja, no. Ja, jaz se absolutno strinjam. To sem ravno hotel reči, da super, dobri nameni, ampak to so spremembe zato, da se ne bi nič spremenilo. Zdaj, če hočemo ohraniti tak način življenja, kot ga imamo, potem bomo morali nekaj spremeniti. Če ne pa, jaz nisem apokaliptičen človek, pač človeštvo bo preživelo, ampak enostavno način življenja se bo spremenil, če hočemo ali pa če nočemo. Vprašanje je samo, v katero smer bi radi, da se spremeni. Hkrati pa jaz ne bi na individualni ravni imel vse krivde na svoje ramena. Ne? Pač rešitve bojo morale biti sistemske, zakonske in tako naprej. A imaš pa tudi eno nalogo za naše gledalce? Lahko v kozarc natočite recimo do polovice vode in vržete noter eno ledeno kocko in označite, do kje je bila višina gladine. In potem opazujete, kaj se z gladino v kozarcu dogaja, ko se ledena kocka tali. Kaj bo iz tega zvedel? Zvedel bojo to, da se z gladino ne dogaja nič. Ker problem taljenja ledu ni
problem taljenja ledu, ki je že v oceanih. Problem je, ko se tali led, ki je trenutno na kontinentu, na Antarktiki, na Grenlandiji in tako naprej. Pa od spod napište, če ste naredili poskus, pa kako se vam zdi.